Uspešno sobivanje z velikimi zvermi je ključno za njihovo dolgoročno ohranitev v našem prostoru. Za izboljšanje sobivanja ljudi in velikih zveri smo s pomočjo evropskih sredstev izvedli slovensko-hrvaški projekt Carnivora Dinarica. Ker velike zveri za obstoj potrebujejo velika območja, je bilo meddržavno sodelovanje pri upravljanju z velikimi zvermi ključnega pomena. Velik podarek pa je bil tudi na delu z lokalnimi prebivalci, saj so oni namreč tisti, ki se z velikimi zvermi vsakodnevno srečujejo in lahko imajo težave. Skupnim sodelovanjem je nastal tudi center o velikih zverih Dina v Pivki, ki obiskovalce na privlačen in celovit način seznanja z velikimi zvermi in sobivanjem.